Teh je pa toliko, da jih je težko našteti, ne? Ker tako sem rekel, ne? Znanost okoli spletnih trgovin je pač ogromna. Ne? In, rekel, prvo spoznanje je to, da so predvidevanja, predvidevanje je mati vseh zmot. In ko začneš delati spletno trgovino, pa rečeš, vsi spletni trgovci uporabljajo ta pristop, to zagotovo je v redu, je to skoraj zagotovo napaka. Ne? In prvo spoznanje, kar te je to, da obstajajo, pač bom rekel, organizacije na svetu, obstajajo podjetja na svetu, ki se ukvarjajo samo s tem, kako se razvijajo spletne trgovine, pa samo z analizami, kaj deluje, pa kaj ne deluje. In to je bilo recimo za mene prvo veliko spoznanje, da obstajajo, ne vem, Bajmardov inštitut, ki se ukvarja samo z razvojem spletnih trgovin, ne? Pa podobne. Ne? Torej, da je znanje na voljo na spletu, da ga bom rekel, sicer zelo drago, ampak da vidiš, kaj tehnično določene spletne trgovine deluje, kaj pa ne. To je prvo spoznanje, drugo spoznanje je pa, da je vse treba testirati. Vsaki korak, ki ga želiš implementirati, da bi, bom rekel, ta tok kupcev skozi spletno trgovino bil bolj učinkovit, da bi bila stopna konverzije više in tako dalje, da je pač na vsakem koraku, ko kaj spremeniš, to potrebno testirati. Tretje spoznanje je takšno, ki je pa se zgodilo izven, bom rekel, mojega razumevanja samo po sebi, je pa to, da pač za našo vrsto trgovanja oziroma za našo vrsto posla je pač Google najpomembnejši in koliko bolj pomembno je danes, kako kvalitetna je spletna trgovina s Googleove perspektive primerjava s tem, kako je to bilo 5 let nazaj. Ne. To se pa popolnoma spremenilo. Ne. Rekel, 5 let nazaj se še marsikaj dalo, bom rekel, tudi če nisi bil, tudi če spletna trgovina ni bila tehnološka najbolj dodelana, si lahko posod po svetu kandidiral za najvišje pozicije v iskalnikih. Ne. Danes je to nemogoče. Ne. Danes je pač hitrost, kako je optimizirana sama koda, kako je z tega search engine optimization, SEO, ta perspektive optimizirana spletna trgovina in tako dalje, je tako zelo pomembno, da globalno nastopa z neko spletno trgovino ni mogoče, če ni, so, bom rekel, vsi ti pogoji izpolnjeni.